Živjo in dobrodošli v Sladki akademiji. Noč čarovnic je pred vrati in danes bomo poskušali iz takšnega kolača narediti takšno ali pa še malo lepšo bučo. Pa se lotimo kar peke, ker enega še moramo speči. Pripravili bomo kar dva kakavova kolača, prijetno začinjena kakavova kolača in vse skupaj združili s masleno kremo, ki ji bomo dodali aromo pomaranče. Zdaj pa najbolj, da kar začnemo peči, ker tale buča bo vrgo. V skledo presejemo moko, kakao, pecilni prašek in sodo. Dodamo rjav sladkor, navadni sladkor in vanilijev sladkor. Dodamo še polžličke pimenta, vse suhe sestavine dobro premešamo, pol se pa lotimo še mokrih. Ubijemo jajci, prilijemo mleko, kavo in olje. Dodamo še arome in vse skupaj premešamo. Mokre sestavine prilijemo k suhim in premešamo. Pripravimo si pekač, šarkelj premera 22 cm, ga namastimo in dobro pomokamo, da bomo lahko kolač vzeli ven. Zdaj pa tole mešanico ulijemo noter. Ta pekač oziroma ta kolač ne bo čisto do vrha prišel, zato ga bomo itak obrezali in potem združili v eno večjo bučo. Pekli bomo pa na 175 stopinj 50 minut do 1 uro. Medtem, ko se kolača pečeta, maslo narežemo na kocke. Pripravimo dekoracije iz marcipana. Dodamo mu zeleno barvo in ga pregnetemo. Iz njega oblikujemo pecelj in liste buče. Zdaj, ko se kolač hladi, pripravimo vmes ameriško masleno kremo. Ta maslena krema je čist preprosta in je sestavljena v resnici iz sladkorja v prahu in masla. Najbolj pomembna stvar je maslo, ki mora biti sobne temperature. Najbolj, da ga narežemo takole na manjše kocke in ga pustimo kar v zuni na pultu med tem, ko se kolač že peče. Začeli bomo tako, da dodamo v stoječ mešalnik, to je tudi obvezno za tole masleno kremo, in pa seveda tale lopatast, da vam ga pokažem, lopatast nastavek. In ko bomo to noter dali, maslo, ga začnemo stepati, potem bomo pa dodali cuker, arome in pa še malo mleka. V skledo mešalnika dodamo maslo sobne temperature in pričnemo stepati z lopatastim nastavkom. Dodamo sladkor v prahu in mešamo nekje 5 minut.
mleku dodamo sol, premešamo in prilijemo k maslu. Dodamo še pomarančno aromo in oranžno barvilo. Dobro premešamo. Ohlajena kolača obrežemo, iz ostankov pa odrežemo kroge, s katerimi zapolnimo luknji kolača. Med oba kolača namažemo masleno kremo. Na takšen način z masleno kremo obmažemo prvo polovico šarkla. Tukaj bi lahko uporabili tudi ganaš ali kakšno drugo kremo. Zdaj dodamo pa še te drugo polovico, gor na sredino, in nadaljujemo z obmazovanjem te naše čudovite buše. Oba kolača sedaj prekrijemo z masleno kremo. Takole nabrizgamo. Zdaj, če bi želeli, odvisno kakšen nastavek boste imeli, mene je sicer žena rekla, da bi rada imela takole skuštreno bučo, ali se z njo ne strinjam, jaz jo bom prav uporabljala. Pa bomo videli, kaj bo ratel, ne. Čeprav ženske imajo pa notkrat prav. Lalala. Tukaj imamo ful vročo kuhno in če se tudi vam zgodi, da je maslena krema malo premehka, sam za par minut hladilnik, pa nadaljujemo z dekoracijo. Vzamemo si čas in zaključimo dekoracijo. Buča je lahko okrogla ali pa ji dodamo še rebrasti zgled. Takole, po dveh urah dekoriranja te čudovite buče je nastala najbolj fotorealistična buča, kar je bote kdaj videli. Hecam se, sicer smo se kar potrudili, ampak z masleno kremo se da kar lepo tudi oblikovati obliko. Vmes jo moramo samo dostkrat dati v hladilnik, tako da se dovolj shladi in strdi, da lahko potem nanašamo več slojev. Lahko pa pustite tudi kar okroglo bučo. Ostalo je samo še to, da dodamo dekoracije z marcipana. Poglejte ta pecel. Bučo zaključimo in postrežemo. Dober tek!